da postane pek, mora pa jeti v pekovsko šolo. V živilsko šolo, ki je v, v Sloveniji, v Ljubljani ali pa v Mariboru. Šolenje traja 3 leta, si potem po poklicu pek, ali pa 4 leta srednja, 5. stopnja, si pa živilski tehnik. Pri nas se dela 6-krat na teden, nedelje smo prosti, začenja se zvečer, okrog 10, pač kakor je dela, in delamo tam do 6 zjutraj. Pek mora imeti belo obleko, seveda mora imeti tudi pokrivalo. Zdaj ženske je dost trak, lase mora biti pač pokrite. Let nazaj je bil bel kruh. Danes je pa to, gre pa skoraj več črnega. Zidana, krušna peč, klasična, in teh peči je v Sloveniji mal, pa večina je bila poje mnenja, da so pač to najboljše peči. Temperatura v peči je 230 stopinj, kruh se pa peče 25 minut. Je pa nekaj res, pri tem načinu je pa težje dobiti dobrega peka, ker danes je skozi več pekaren, ki delajo na strojen način. Pri nas naredimo 2000 kg kruha, kar nahrani približno 4000 ljudi. Zdaj, da postane pek, predpogoj je, da ga sploh zanima to. Ker če ga ne zanima, bo trpel. To je nočno delo, precej naporno. Zelo malo je pekov, ki prav v pekarni dočakajo pokoj.